partija želela vzpostaviti državo v državi, vendar so zato potrebovali kapital, ki pa ga ni bilo. Ta svoje znanje, ki ga je imela iz Udbe, kriminalno znanje, začenja uporabljati tudi za svoj račun. Nekateri od teh ljudi so danes ugledni profesori, ki predavajo ekonomijo in vse živo. Bil je petek 12. decembra 2008. Iraj Farukzadeh, Iranec z britanskim potnim listom, je v NLB odprl transakcijski račun. V naslednjih dveh letih je po tem transakcijskem računu opravil za več kot milijardo evrov transakcij. Iranski režim je tako učinkovito zaobšel mednarodno blokado. Ta primer je pokazal šokantno sliko slovenskih institucij. Prepovedanih transakcij ni preprečil noben regulator. Primera, z izjemo preiskovalnih komisij državnega zbora, ni preiskala nobena institucija. In preiskava se je zaključila, še predno se je dobro začela. Kako je mogoče, da bančni posli v tej državi potekajo mimo zakonov in regulativ? Ali je največja banka skupaj s slovenskimi inštitucijami poslovala v nekem usporednem mehanizmu, po nekih svojih pravilih? Takšno poslovanje pravzaprav ni nič neobičajnega. V bivši državi se je namreč že takoj po koncu druge svetovne vojne vzpostavil usporedni mehanizem, ki je pravzaprav tisto, kar opisuje poslovanje mimo kjerekoli zakonodaje, regulatornega okvira ali pa internih predpisov. In to je bil nek pošasten sistem, ki je bil prikrit, čeprav izjemno kompleksen in je pravzaprav tudi omogočil najrazličnejše odklone od normalnosti v tej državi. Pojdimo torej na točko nič in poglejmo, kako se je vse skupaj pravzaprav začelo. Partizansko gibanje, ki so ga vodili komunisti, je bilo od vsega začetka sicer polno zvenečih idej in mnogi so v to verjeli, vendar komunistom je bilo od vsega začetka bistveno tisto, kar pravzaprav imajo v rokah, to je kapital. Tako da so začeli že med vojno detektirati svoje politične razredne nasprotnike, ropati, razdeljevati njihovo premoženje. Sploh pa se je seveda to začelo po drugi svetovni vojni, ko podjetniki in veliki kmetje postanejo sovražniki države, tako rekoč. Pripisovali so jim vse mogoče, seveda sodelovanje z okupatorjem, ali je bilo, ali ga ni bilo. Na koncu so pravzaprav tudi ti, ki so pomagali partizanskemu gibanju, postali sovražniki ljudstva. Zanimalo jih je njihovo premoženje. In imamo zemljiško reformo, agrarno reformo že konec leta 45, ko pravzaprav oropajo tako rekoč premoženje, veleposestno premoženje cerkve in drugih veleposestnikov. Predvsem pa so ti udarci proti podjetništvu konec leta 46 in pa leta 48. Leta 46 pravzaprav prevzamejo, podržavijo približno 500 podjetij, leta 48 po Informbiroju, ko skušajo Stalinu dokazati, da so na pravi poti, da so še bolj pravovirni, kot so bili prej, pa pravzaprav uničijo oziroma podržavijo še 700 podjetij. Po komunističnem prevzemu oblasti je tako prišlo do paradoksa. Podjetništvo in podjetnike se je preganjalo do te mere, da je v državi zmanjkalo kapitala in to tako zelo, da ni bilo niti deviz za financiranje uvoza. Glejte, ko je vse to premoženje podržavljeno, ne? Logično je, da pač tudi s tem premoženjem niso znali upravljati. Namesto prej svobodnega tržnega gospodarstva prihaja do te državne ekonomije, planskega gospodarstva, kjer se začne ta potencial postopoma izgubljati. In potem oni vzpostavijo te usporedne mehanizme globoke države, če tako rečem, ko se začne Udba pravzaprav ukvarjati z ustanavljanjem podjetij za neko poslovno inicijativo, pri tem ni problem sodelovati z mafijo, seveda, in tukaj se pravzaprav ustvarjajo ti temelji, ki nam delajo težave pravzaprav še do današnjih dni. Sporedni mehanizem se je začel dejansko rojevati v Trstu.
kjer je partija želela vzpostaviti državo v državi, vendar so zato potrebovali kapital, ki pa ga ni bilo. In osnovna konfiguracija vzporednega mehanizma se pravzaprav začne z pridobivanjem kapitala preko ilegalnih poslov, tihotapstva, cigaret. In zaključi se seveda z ustanovitvijo podjetja v davčni oazi z slamnatimi lastniki, ki so jih pokrivali visoki pripadniki uprave državne varnosti, kar je omogočilo nastanek mehanizma, ki je živel še zelo dolgo. Izkazalo pa se je, da je komunistična oblast v Sloveniji dosegla dno. Da bi dobili kapital za vzpostavitev podjetij, so se namreč zatekli k tihotapstvu in k sodelovanju z italijanskim organiziranim kriminalom. Da bi lahko take posle nadzirali, je UDV v Trstu in na Goriškem prevzela podjetja. Prvi primeri so na primer taki ocvirki, da so tudi ropali recimo avtomobile v Trstu, v Gorici in jih vozili seveda tuje avtomobile, ki so bili takrat nedosegljivi za jugoslovansko komunistično oblast, da jih je potem naša UDBA uporabljala. Te visoko doneče ideje o brezrazredni družbi, o tem, o enakosti za vse, da bo vsak dobil po svojih potrebah, je bilo v hipu konec, ko pride od ti vodilni komunisti v Ljubljano in ko se oni in še bolj njihove žene kregajo za te vile, teh, ki so bili bodi si pobiti, izgnani ali pa zaprti po Ljubljani. No, treba vedeti, da je UDBA imela več faz razvoja ali pa organizacijskih oblik. Najprej je bila čisto slovenskega značaja, ko je Kardel avgusta 1941 ustanovil VOS, Varnostno-obveščevalno službo, ki je predvsem morilska organizacija, da tako rečem, za pobijanje političnih, potencialnih političnih nasprotnikov. Oni nasprotnikov sicer niso poznali, oni so govorili sovražnikih. Potem iz VOS-a nastane OZNA, tudi zločinska organizacija, sodeluje pri povojnih pobojih in še malo se druge zločine izvršila OZNA, ki postane leta 1966 uprava državne varnosti. Kasneje leta 1966 pa služba državne varnosti. In tukaj so pravzaprav začetki, ko se ta kapital začne zbirati na kupu, nadzorovati za enega centra in tukaj se vzpostavijo pogoji za usporedno ekonomijo, ne, ki privede potem tudi do ustanavljanja teh udbovskih podjetij in to na tak ali drugačen način traja z blagoslovom do današnjih dni. Uslužbenci slovenske UDV so po nareku slovenske partije oblikovali matrico vzporednega sistema. Paradoksalno so tisti, ki so čez dan preganjali podjetniško pobudo, sami postali najbolj zagrizeni kapitalisti. No, OZNA in pa UDBA imata že vse jugoslovanski značaj. VOS je pa slovenski izum, da tako rečem. Vse skupaj gre za tajno politično policijo komunističnega vrha in v okviru nje se potem, se pravi te kadre, ki so bili v VOS-u, potem v OZNI in UDBI, se stvorijo tudi ekonomski oddelek UDBE. S tem, da je recimo vodja Niko Kavčeč je bil VOS-ovc, potem imamo tudi likvidatorja Miloša Ogrizaka, se pravi morilca. Ne? Likvidacija je tak, bi rekel, malo zavajajoč izraz za morilce. In potem oni začnejo delovati, predvsem državni šverc, mogoče tle zanimivo, da so se to, kar je po neki naravni poti, bi skoraj rekel normalni poti, so se oni povezali z mafijo. Z namenom, da partija legalizira denar, ki ga je dobila od tihotapstva cigaret, je pod Nikom Kavčičem nastala sledeča schema. Partija je v ljubljansko podjetje Continental skrila tretji odsek prvega oddelka UDV, ki ga je vodil Niko Kavčič. Continental je potem izdajal naročila za pakete z dobrinami, ki jih je v Sloveniji primankovalo svojemu slamnatemu podjetju Kolkomerc Vaduz. Lihtenštajnsko podjetje je potem oddalo naročilo ameriški družbi ETC, ki je pakete dostavila tržaškemu podjetju, ki je bilo tudi v lastništvu UDV Ranexim. To pa je pakete dostavilo v Slovenijo. Denar je potoval v nasprotno smer od Continentala do Ranexima, od tam v švicarsko banko na račun Kolkomerca, kjer je del denarja iz tihotapstva postal legalen, del pa je šel do dobavitelja v ZDA. V ta krogotok je partija vključila denar, ki ga je zaslužila v poslih z italijansko mafijo in ga tako legalizirala kot kapital za ustanavljanje podjetij.
Prva faza vzpovednega mehanizma se je pravzaprav končala leta 1954, takrat se uprava državne varnosti umakne iz aktivnega upravljanja z premoženjem, ki se ga je nabrala v lihtenštajnskem podjetju Kolkomerc v Duz. Po tem trenutku se celotno premoženje prenese na novo lihtenštajnsko podjetje, imenovano Comexim, in podjetje Comexim v upravljanje prevzamajo bivši upravljalci vzporednega mehanizma v Trstu, njegovo upravljanje pa neposredno prevzame sam Ivan Matija Maček. Če pogledamo recimo enega vosovskega morilca, Miloša Ogriska, ko je bil šef slovenske Udbe, je on že svoje kriminalno znanje uporabil zato, da je polnil lastni žep, ko je prekupčeval zlatom med Jugoslavijo in Avstrijo. Potem imate še mogoče zanimivost, tudi Zvezdna Udba je imela se ukvarjala z državnim švercem, pa tudi republiške Udbe. In na čelu zvezdne švercerske ekipe udbovske je bil pa tudi Slovenc, Vitko Hlaj. Tako da imamo Slovence pravzaprav pa tudi na pomembnih položajih v Beogradu, tako da je ta slovenski del Udbe jugoslovanske, federalne, bil tudi zelo pomemben in močen v celotni zgodovini jugoslovanske in s tem seveda tudi slovenske in drugih Udb po Jugoslaviji. 60. leta preteklega stoletja so prinesla resne težave v slovenskem gospodarstvu. Odgovor na tedanje razmere je, dokler je lahko, iskala reformna vlada Staneta Kavčiča. Znotraj tega konteksta se je razvila LB, predhodnica NLB. Stara Udba se na neki točki v 60 letih preseli v gospodarstvo, v banke in tudi v zunanje trgovinske podružnice nekaterih slovenskih trgovskih in drugih podjetij. In začne ta svoje znanje, ki ga je imela iz Udbe, kriminalno znanje, pa kriminalne povezave, začenja uporabljati tudi v tem miljeju. Ampak zdaj pa ne več za državo, ampak za svoj račun. Tako začnejo privatizirati to svoje znanje, kriminalno znanje, za svoj žep izkoriščajo. In tako imamo seveda situacijo, da ko nova Udba, tako imenovana, ugotovi, da stara Udba sedaj v gospodarstvu to počenja, oni začnejo to preiskovati, naredijo ogromno papirja v tem dokumentu, ki so ohranjeni in na te osnovi smo mi, da z Radotom Pezdirjem lahko napisala knjigo Kriminalni temelji teritorijalne obrambe in Nove Ljubljanske banke in smo pokazala, da so ustvarjali tam s pomočjo banke in vodstva teritorijalne obrambe črne fonde, s kateri predvsem so za lastno korist. Predvsem tu govorimo o Niku Kavčiču in Milošu Ogrisku. Tako da so dokazala, da so temelji oziroma začetki teritorijalne obrambe, Titove teritorijalne obrambe in Ljubljanske banke, današnje Nove Ljubljanske banke, so kriminalnega značaja. Tisto, česar Stane Kavčič ni razumel, pa je bilo, da so njegove gospodarske reforme v bančnem sektorju na temeljih tržaške partijske podjetniške hobotnice vzpostavile razmere za nastanek vzporednega bančnega mehanizma. 1968 se ustanovi Ljubljanska banka, ki pa je pravzaprav ključni element nadaljnega delovanja vzporednega mehanizma. Saj s tem v vzporedni mehanizem vstopi banka. Banka pa lahko zagotavlja likvidnost in kreditne posle v tej celotni konfiguraciji vzporednega mehanizma in ga dvigne na višji nivo. Pravzaprav tisto, kar se začne dogajati praktično takoj po ustanovitvi banke, je organizacija računov po različnih švicarskih bankah in oblikovanje nekega labirinta sredstev po davčnih oazah. Ljubljanska banka je preko umestniškega, a povezanega podjetja pri tuji banki najela kredit. V svojo bilanco ga je v imenu umestniškega podjetja vpisala kot depozit. Iz tega depozita je dobila sredstva, s katerimi je dala kredit za financiranje uvoza slovenskih podjetij. Tako na čelu banke kot podjetij, ki so bili prejemniki kreditov, je bila skupina iz časov državnega tihotapstva UDV. Podjetja so potem financirala uvoz, toda ne neposredno od tujih dobaviteljev, temveč preko umestniških podjetij, ki so jih prav tako obvladovali udbovski kadri. Ta umestniška podjetja so potem zaračunala provizijo, ki so jo nakazala na poseben račun ODE 1007, odprt pri švicarski banki Wegelin iz St. Gallna. Z tega računa so se potem financirali različni posli, s katerimi je upravljala ekipa zbrana okoli Nika Kavčiča,
Pa tudi prvi banksterski posli, ki so se končali z izgonom Nika Kavčiča iz javnega življenja. Kako pa je deloval vzporedni mehanizem? Poglejmo enega izmed bolj dokumentiranih primerov, ki ga je SDV sama poimenovala kot akcija Udari v zemi. Ta epizoda Udari v zemi je pravzaprav šokantna in zelo jasno pokaže, kakšen je pravzaprav bil prejšen sistem. Namreč, ali si zamišljate v neki normalni državi danes, da v proračunu zmanjka sredstev za financiranje neke tehnike obveščevalne službe. In potem se finančni minister kar obrne na direktorja obveščevalne službe, recimo Sove, in reče, uprosti, nimamo denarja v proračunu, imaš cigarete na voljo, prodej jih italijanski združbi organiziranega kriminala, potem pa, ko boš dobil denar, pa ga operi preko nekega slovenskega podjetja. To je popolnoma nenormalna zadeva in kaže, kako je vzporedni mehanizem bil pravzaprav odraz nekega kriminalnega delovanja bivšega totalitarnega sistema. Vzporedni mehanizem pa je vedno segal tja, kamor uradna socialistična ekonomija ni mogla ali hotela, pri čemer sploh ni bilo nobeno vprašanje, ali je bil poslovni partner legalno podjetje ali kriminalna združba. V 80-ih letih preteklega stoletja je tako LBS New York, hčerinska banka LB v ZDA, naredila finančni škandal s pranjem denarja. LHB Frankfurt je denimo podkupovala nemškega finančnega ministra Mathefra. Italijanska mafija Mala del Brenta pa je iz kazinoja Portorož preusmerjala sredstva v panamska podjetja, od tja pa obvezen delež nakazovala na švicarske račune, s katerimi je v imenu slovenske partije upravljala SDV. Leta 1990 sta se v Sloveniji zlomila socializem in socialistični ekonomski sistem. Slovenija je postala demokratična država s tržno ekonomijo. 31. maja 88 aretirajo Janeza Janšo. Potem sledijo še aretacije Davida Tasiča in hkrati tudi z Janšo Ivana Borštarja. Potem preganjajo tudi Francija Zavrla. Pride do afere JBTZ, do sojenja in tako naprej. In takrat se posledično izbruhne nek revolt, ki se je že dolg časa rasel v Sloveniji in se kar naenkrat se to združi v neko množično gibanje. Povod je bila ta aretacija Janeza Janše in preganjanje teh, kot sem jih omenil, in nastane odbor za varstvo človekovih pravic, ki združi v končni fazi okoli 200,000 članov smo imeli tega odbora in pravzaprav on je tisti ključni faktor, ki pospeši demokratizacijo Slovenije in posledično osamosvajanje. Vmes je bila še akcija leta 1989, akcija Sever, to je bilo 1. decembra, ne bi bili množni miting Srbov v Ljubljani in takrat slovenska policija in tudi slovenska udba deluje po slovensko, da tako rečem, in prepreči ta miting. Seveda pod pritiskom javnosti, pa predvsem železničarskega sindikata Slavka Kmetiča je prišlo do tega ostrega odziva naših takratnih oblasti, ampak to še ni osamosvojitvena akcija. Policija oziroma milica oziroma udba takrat deluje slovensko, vendarle še vedno podpira ta stari režim in federativno Jugoslavijo. Milica postane osamosvojitvena sila oziroma policija, ne, šele v času naše vojne leta 1991. Skratka, ta odbor je pospešil demokratizacijo, prišlo je tudi na osnovi tega večina, veliko članov odbora se je potem učlanilo v Demos in Demos postane vladojoča opozicija, mislim, najmočnejši del opozicije, zmaga na volitvah in izpelje osamosvojitev tudi v pomoči razpadanja Sovjetske zveze in vzhodnega bloka. Potem Miloševičeva samomorilska politika na Kosovu so nam odprli okno, da smo lahko prišli do osamosvojitve. In če ne bilo tudi nekih modrih in pogumnih ljudi v slovenskem vodstvu, bi tudi to teže odpeljali. Predvsem mislim pri tem na Jožeta Pučnika, Franceta Bučara, Lojzeta Peterleta, Dimitrija Rupla, Janeza Janšo in Igorja Bavčarja. Toda daleč stran od oči in zgodovinskega zanosa je Združba particev, rdečih direktorjev in udbovcev začela pripravljati načrt za vrnitev na centre moči.
Leta 1989 so po sklepih izvršnega sveta SRS, slovenske institucije, Banka Slovenije in GZS nakazale družbena sredstva na račun podjetja Adit. Ljubljanska banka pa je dala fantomskemu podjetju kredit. Vsa ta sredstva je Adit prenesel na tržaško hobotnico v obliki Safti in tržaške kreditne banke. Od tam pa v Luksemburg v novo podjetje Proteus. Proteus je potem v Cirihu ustanovil banko Proteus Finance. S tem je tik pred padcem berlinskega zidu partija zaprla celoten krog vzporednega mehanizma, saj je z banko v Švici zdaj nadzorovala vse kanale kroženja družbenega kapitala. Toda kaj je bil Adit, fantomsko podjetje, ki po jugoslovanski zakonodaji sploh ni nikoli obstajalo in preko katerega se je izvozilo družbeno premoženje? Adit je bil del tega udovskega omrežja in zanimivo je, da ljudje, ki so upravljali z Aditom, so bili imenovani tudi v vladno skupino, ki se je pogajala z IMF-om pa Pariškim klubom za odplačilo teh dolgov. Se pravi, sami sabo so imeli to pošlihtano, da nekateri od teh ljudi so danes ugledni profesori, ki predavajo ekonomijo in vse živo. Ne, takrat je pa to del trdega finančnega udbovskega omrežja. Dejansko gre za vzvod, s katerim so družbena sredstva poniknila v labirintu vzporednega mehanizma. Pred vrnitvijo kapitala se je začelo zakrivanje sledi. Udbovska podjetniška struktura, zbrana v Safti, se likvidira in začasno prenese na holding Medias. Ko se vzpostavi holding KB 1909, pa se preseli van. Luksemburški Proteus se izloči iz ciriškega Proteus Finance, van lastniško vstopi NLB in ga preimenuje v NLB Interfinance. Proteus se preimenuje v Vega Finance in vstopi v lastniško strukturo KB 1909. KB 1909 in NLB Interfinance pa ohranita kanal za prelivanje denarja v skupnem podjetju NLB Interfinance Gorica. Ta kapital se potem razlije po slovenski ekonomiji. V medijski industriji prevzame tednik Mladina in ustanovi dnevnik Republika. V sektorju zdravstvenih dobav, ki je bogato financiran z javnofinančnimi sredstvi, postane prvo ime Mark Medical. V bančnem sektorju pa se pojavita banka Noricum, na Hrvaškem Kvarner banka in istarska banka Umag. Nekdanji visoki operativci Saftija pa postanejo ključni operativci LHB Frankfurt. KB 1909 pridobi še lastniške deleže v Deželni banki Slovenije, Klirinško depotni družbi, Istrabenzu, Aktual IT, MIP, Kraškem zidarju in tako naprej in tako naprej. Adit je bil samo en od teh hobotnic. Adit je bil znam potem, ker je preko Adita se je lahko uvažal tuji tisk v Slovenijo, ampak zato je tudi mali stopov, potem se je več govorilo. Ne. Dejansko je pa bilo zadej omrežje, ki pravzaprav v nekem obsegu obstaja še danes. Toda Adit je bil samo vzvod. Prava črpalka v rdeče omrežje, ki je nastalo na podlagi vzporednega mehanizma, pa je bila Nova Ljubljanska banka. NLB je bila seveda ključna točka ne samo za izvoz družbenega kapitala in preko podružnice vrnitve le tega v obliki privatnega kapitala, ampak je bila tudi tista pumpa, ki je pravzaprav zlivala sredstva v slovensko ekonomijo, primarno v tisto, kar se je v času privatizacije potem oblikovalo v omrežja. Slovenija se začne spreminjati in stari fantje spet vzpostavijo svoje strukture. Tako se v primeru NLB razkrije konspirativna vloga strica iz rdeče sivine Milana Kučana. Sreda, 8. julij 1992. Po dogovoru sem M. Kučana obiskal na predsedstvu. Seznanil me je o pogovoru z M. Gasparjem o nameri, da bi M. Volč prevzel vodstvo LB.
M. Gaspari je zamisel rade volje sprejel in seveda obljubil podporo in sodelovanje. Pri tem se je le zanimal, od kje je stekla ideja. Kučan mi je zatrdil, da bo znova opozoril M. Gasparija na diskretnost, zlasti, da se akcija zavaruje pred Drnovškom, ki tudi po mnenju M. Kučana lahko izve šele zadnji dan. V knjigi Sporedni mehanizmi je en najbolj zanimivih ali pa mogoče najbolj pomembnih dokumentov, dokument, ki ga je napisal sam Niko Kavčič, Operacija Merkur. V njem je upokojenec Niko Kavčič natančno opisal, kako sta s predsednikom države, takrat ne, predsednika države ni Milana Kučana, spretkarila iz ozadja, da sta inaugurirala, postavila na mesto predsednika uprave Nove Ljubljanske banke Marka Voljča, za kar niste imeli nobenih institucionalnih ali formalnih pooblastil. In sta to delala mimo tistih dveh, ki sta bila za to odločilnega pomena, ki bi mogla pri tem sodelovati, to sta bila predsednik vlade Janez Drnovšek in guverner Banke Slovenije France Arhar. Torej, vidimo, gre za neko sričevsko delovanje iz ozadja. Tega je bilo verjetno še veliko več, žal pa je to, nimamo teh dokumentov, ali se bilo mnogo tega bilo narejeno tudi ustnega. Vemo pa, da je tega bilo veliko, saj je tudi celo predsednik vlade in zdajšnji predsednik države, Borut Pahor, govoril, ko je bil predsednik vlade, da je bil pod pritiskom stricev iz ozadja. Pri tem je očitno mislil predvsem na Milana Kučana, čeprav ga Pahor v teh svojih izjavah nikoli ni hotel poimenovati. Nekdanji visoki uslužbenci SDV in njihovi konfidenti tako čez noč postanejo podjetniške zgodbe o uspehu. Janez Zemljarič uspešno posluje v zdravstvu, gradbeništvu, energetiki in certifikatni privatizaciji. Ivan Pušnik s svojim ciprskim podjetjem Naftgas Invest postane soustanovitelj Faktor banke in energetski mogul. Dragan Isajlovič celo sekretar v kabinetu ministra za finance Franceta Križaniča. Stane Dolgan zastopnik Benetona in nepremičninski mogotec in še bi lahko našteval. Sporedni mehanizem je ohranil svoje delovanje tudi v demokratični Sloveniji, tudi v samostojni Sloveniji. Tipičen primer je, da nimo odkritje orožja na mariborskem letališču 1993. Namreč, januarja 1992 se je pri Milanu Kučanu, ki je bil takrat predsednik Slovenije, oglasil Hasan Čengić. Hasan Čengić je visok predstavnik Bosne in Hercegovine, bil je obrambni minister, bil je podpredsednik vlade, hkrati pa človek, ki je imel dobre povezave z Iranom in KGB-jem. Recimo v Sudanu je bil v nadzornem svetu humanitarne organizacije, ki je dokazano sodelovala z Al-Kaido in Osamo Bin Ladnom. Hasan Čengić je prišel do Kučana mimo vseh uradnih poti, mimo vseh institucij, ker Kučan ni bil pooblaščen s tem, da se s Hasanom Čengićom pogovarja o orožju. Hasan Čengić se je skušal oglasiti pri Janezu Janši potem junija 1992, a ga ni sprejel, ker ni imel ustreznih pooblastil. Kljub temu je sporedni mehanizem globoke države začel za nabavo orožja za Bosno in Hercegovino in sicer prek Sudana, kjer je bil Hasan Čengić v nadzornem svetu te humanitarne organizacije. Dokler seveda leta 1993 ni prišlo do odkritja orožja na mariborskem letališču. In takrat so se prižgale tudi rdeče luči globoki državi, da je treba pač ljudi, ki so se v to umešali, nekako neutralizirati. Toda ali je imelo razlitje nekdanjega družbenega kapitala iz vzporednega mehanizma v slovensko tranzicijo vpliv tudi na slovensko politiko in institucije? Na neposreden dokaz, da se to dogaja, smo naleteli leta 1992, takrat je bila naša stranka vladi, sicer najmanjša partnerica z enim članom vlade, to sem bil jaz. In takrat je nenadoma na sejo vlade priletel predlog, da bi Slovenija prevzela večino nealociranih jugoslovanskih dolgov in bi jih sama odplačala, čeprav je v ustavnem zakonu pisalo, da Slovenija prevzema samo svoj delež. Mi smo se takrat temu uprli, to je bil sneje eden ključnih razlogov za tako imenovano Depalo vas,
ki so nas odstranili iz vlade. In smo za nekaj časa to zaustavili. Zakaj se nam je to zdelo sumljivo? Zato, ker je takrat prišlo na dan, da so nekatera udbovska podjetja, povezana z znanim Saftijem v Italiji, da so odkupovala jugoslovanske dolgove po 50 centov za dolar. Potem pa Jugoslavija pospešeno razpadala in ti dolgovi so bili vredni 10 centov za dolar. In mafija skušala na ta način, da bi Slovenija prevzela večinski del nealociranih dolgov, enostavno nazaj napolniti svoje malhe oziroma tisti denar, ki so ga itak ukradli iz Slovenije in s katerim so kupovali te dolgove, jugoslovanske dolgove na sekundarnem trgu, na nek način povrniti. V prvi polovici 90-ih let je na delu obstajala neka Slivnikova četica, v kateri smo bili novinarji in smo odkrivali sporedni mehanizem na podlagi pričevanj drugih. Seveda z dokumenti nismo razpolagali. Kljub temu pa se je ta globoka država, kjer kot šefa globoke države že takrat prepoznamo Milana Kučana, ustrašila in naredila vse, da se to prepreči. Začelo se je z kolumno, slavno kolumno Danila Slivnika, Casino Royal, januar 1993, kjer je govoril o denarju globoke države. Aprila istega leta je Janez Janša za nacionalni radio izjavil, da je s tem denarjem mogoče kupiti volitve. Konec leta 2008 se je v Sloveniji začela najhujša gospodarska kriza. Podjetja so padala eno za drugim, brezposelnost je naraščala, bančni sistem se je zlomil, sledila pa je še javnofinančna kriza. Toda apetiti slovenskega omrežja so bili neomejeni. Z namenom, da bi vse to financirale, so si slovenske banke sposojale vse več sredstev na mednarodnih bančnih trgih in korak za korakom je začela v slovenskih bankah nastajati finančna piramida. No in tak bančni sistem se je znašel instrumentaliziran za idejo, da je v nacionalnem interesu, da se prek bančnega sistema kanalizirajo krediti v tako imenovane slovenske blue chipe. Vemo, da je bilo to definirano kot nacionalni interes in v okviru trga se je dogajalo pač marsikej, kar smo spremljali v tistem obdobju po medijih, od financiranja tako imenovanih menedžerskih odkupov do pač konsolidacij v ekonomiji, vse s krediti, ter tako imenovano naše osvajanje, pač kapitalsko osvajanje jugovzhodne Evrope, pač Balkana. S tem smo mi hoteli pač pokazati, da smo vodilna kapitalska in ekonomska sila na tem področju in da imamo, da na ta način tudi izražamo svoj interes. No, kot veste, smo imeli v Sloveniji dve sanacije bank in zanimivo, da posamezne osebe, ki so sodelovale pri prvi sanaciji bank ali ki so bile tudi povzročitelji razlogov za prvo sanacijo bank, jih najdemo ne samo v kreditnih mapah druge sanacije, ampak hkrati tudi med odločevalci, ki so odobravali te kredite in osebe povezane s podjetji v mreži Nove Ljubljanske banke oziroma hčerinskih podjetij Nove Ljubljanske banke. To je bilo prek bank spremljano s tem, da so se banke v tujini krepko zadolževale na grosističnih trgih in seveda ta sredstva potem plasirala tako v slovenska podjetja in prek njih na Balkan. Rezultat je bila tolikšna masa kreditov v ekonomiji, da je praktično v povprečju. Slovensko gospodarstvo bi danes po kriterijih Evropske bančne agencije bilo omogoče opredeliti kot
eno veliko podjetje z zelo visokim finančnim vzvodom. Ne. Sveda taka finančna struktura, ne, ki je imela skratka, to stanje prezadolženosti v ekonomiji, ne, je se zrcalilo v bančnih bilancah, ne, ni moglo preživeti te finančne krize. Ne. Ko smo začeli pregledovati bančno dokumentacijo, konkretno kreditne mape, je pri posameznih kreditnih predlogih ali pa celo pri posameznikih, torej pri osebah, ki so nekoč v slovenskem poslovnem prostoru pomenile ugledne podjetnike, bilo neverjetno, kako so lahko posamezni kreditni predlogi, ki v nobenem sistemu, ki bi temeljil na meritornih pogojih, ne bi prešel te presoje kreditnega odbora, pa kljub temu imenovala Ljubljanska banka odobravala kredite. Problem je bil seveda tudi to, ne, da je v tej krhki strukturi bilo vpletenih ogromno enih interesov, čisto lastniških, ki so preprečevali zaradi obrambe teh lastnih interesov razno raznih pač, interesnih skupin, bodi si od največjih akterjev menedžerske konsolidacije do razno raznih ostalih, bi rekel, gospodarsko-političnih sprek, da bi se bančni sistem pravočasno, tako kot so to naredili na Zahodu, torej v letih 2009-2010, saniral. Posledica bi bila, seveda, če bi to hoteli narediti učinkovito, ne, da bi se marsikatera lastniška povezava razdrla, torej lastništvo, obvladovanje teh podjetij, ne, bi moralo se prvič razkriti in drugič razdreti. Globji vpogled v finančno piramido je pokazal neverjetno stanje v slovenskem bančništvu, ki se je očitno poganjalo po neki svoji logiki ali, če smo natančnejši, vzporednem mehanizmu. Ključna besedna zveza vzporednega mehanizma je zdaj postala poslovni razlog. Zato smo v okviru preiskovalne komisije zaslišali tudi nekaj uslužbencev kreditnih odborov, ki so dejansko pripravljali predloge za odločitev članov uprave in kreditnega odbora. In tam je prišlo do zelo zanimivega precedensa, če lahko rečem, v teh najslabših kreditnih mapah, torej v najslabših kreditih, ki jih nobena druga banka ne bi odobrila, kjer bi bilo že iz same dokumentacije jasno, da bo šel kredit v default, torej da bo to zguba za banko, je bila vedno besedna zveza, da je to kredit, ki je visoko tvegan, ki ga pač telo, torej strokovno telo odsvetuje za kreditiranje, razen, dobra vejca, razen, če obstajajo poslovni razlogi. In od tot naprej je bilo naše delo bistveno enostavnejše, ker smo začeli podrobneje preiskovati vsako kreditno mapo, kjer je bilo na odločitvi kreditnega odbora oziroma na dokumentih za kreditni odbor zapisano, razen, če obstajajo poslovni razlogi. Počelo se v Sloveniji marsikaj, ni samo bilo podeljevanje preveč kreditov, ne? Ampak je bilo tudi pri podeljevanju teh kreditov sistem sistematičnega izogibanja regulacij. Ne? Ogromni tokovi kreditov so potekali prek recimo Frankfurtske LHB, ne? Ali pa Ciriške LHB Interfinanc, ne? Torej na področje Balkana, ne? Torej z namenom, ne? Da se gre iz ene jurisdikcije regulatorne prek druge jurisdikcije regulatorne, ne? Da se naredi ta tok denarja, pa posli, ki so se vršili prek tega toka kreditov, ne? Da se ga naredi manj transparentnega in manj podvrženega učinkovite regulacije. Verjetno pa je bilo dno doseženo z recidivom iz vzporednega mehanizma. Če je nekoč preko tega sistema slovenska tajna politična policija sodelovala z italijanskimi kriminalci, so zdaj slovenske banke postale poslovni partner balkanskega kriminalnega podzemlja. Tisto, kar je bilo najbolj šokantno odkritje, je, da so se slovenske banke pojavile v neki presečni množici z balkanskim kriminalnim podzemljem.
Ugotovljeno je bilo, da je recimo LHB Frankfurt posredovala denarne tokove med črnogorskimi tihotapci cigaret v času državnega tihotapstva in italijansko Sacro Corono Unido. Naslednja velika zgodba je bila seveda pranje denarja kralja kokaina Šariča v slovenskih podružnicah Nove Ljubljanske banke v Srbiji. Celo dva taka primera sta bila odkrita, kar kaže seveda, da ni šlo za naključje, ampak je šlo prej za pravilo. In seveda najbolj šokantna je izpostavljenost NLB Interfinanc, dejansko banke, ki je nastala v sporednem mehanizmu, kajti ta banka je masovno financirala premoženje ekonomskega odseka Surčinskega klana, ki pa je seveda bil eden izmed tistih ključnih elementov, ki so sodelovali pri umoru predsednika srbske vlade Zorana Đinđića. Ja, lahko rečem, da je Banka Slovenije dolgo časa dopuščala te malverzacije. Nekaj časa je v Banki Sloveniji tudi veljala teza, da se enako dobro preverja bančne kredite, če se jih dejansko preverja zgolj po parametrih, ki jih banka pošilja na Banko Slovenije brez on-site pregleda, torej brez pregleda konkretnih kreditnih map, kjer pač bančni inšpektori Banke Slovenije pridejo v banko, zahtevajo kreditne mape teh in teh in teh in teh kreditov in potem na podlagi tega odločijo ali pa ugotovijo, če so banke pri svojem poslovanju kršile bančno zakonodajo. Torej v nekem obdobju, ravno tistem najbolj delikatnem obdobju, je Banka Slovenije se zdi kot namerno gledala stran. Vzporedni mehanizem v slovenskem bančništvu pa je bil še enkrat več močnejši od vseh, celo od regulatorja. Banka Slovenije, ravno tako kot v času, ko je lahko le zlivala denar preko Adit v vzporedni mehanizem, tudi zdaj ni obstajala kakorkoli drugače kot le regulator na papirju. Zdaj si vi predstavljate, ne, da imate to kulminacijo, ne, šibke regulacije same po sebi, torej Banka Slovenije je bila šibek regulator. Ne. Sistem sistematičnega izogibanja regulacij, preveliki masi kreditov, torej prekomerni finančni vzvod, ne, in zaradi te medsebojne povezanosti, ne, seveda tudi nesposobnost priznati napake, ne, in zaradi tega tudi učinkovito sanirati bančni sistem. Ne. In zagotovo je bilo jedro vseh teh nečistih, umazanih poslov v Interfinanc, v LHB in v KB1909. Cena vzporednega bančništva je bila na koncu sanacijo večmilijardna. Toda udarec je bil še hujši. Se je Slovenija postala svetovno znana kot pralnica denarja za sankcionirani iranski teokratski režim. Za nekdo, ki je skupaj ženo z dvema dolarjama na britanskih deviških otokih brez kapitala ustanovil papirnato podjetje, je v kratkem času postal največji izvajalec plačilnega prometa preko Nove Ljubljanske banke, večje kot Telekom Slovenije, večji kot Krka. Neverjetno je, ne, kako zelo so padli vsi standardi v tej banki v primeru iranskega pranja denarja. Vzemimo sledeč primer. Iz ZDA ameriške banke začnejo reklamirati vse te transakcije in zahtevajo seveda poslovno dokumentacijo, na kateri bi se utemeljilo, ali so transakcije zakonite ali niso zakonite. Kot da bi se zgodovina ponavljala, je v igro vstopilo vmesniško podjetje iz davčne oaze. Tokrat vmesniško podjetje ni bilo udbovsko, ampak očitno od iranske obveščevalne službe in ni prihajalo iz Lihtenštajna, temveč z britanskih deviških otokov. Potem pa je še huje, ne? Ne samo, da se banka pripravljena izpostaviti do te mere, da za sumljivega Iranca laže svojim partnerskim bankam v ZDA, ampak ga še dejansko celo upozorijo, da bi bilo mogoče boljš, če ustanovi še eno podjetje in prek tega podjetja nakazuje v ZDA, zato da bojo Američane dejansko zmedali, odkot denarni tok prihaja. Po
nekaj teh transakcijah soočili svoje nadrejene, so jih ti na hitro pomirili, češ, lejte, ne ukvarjate se s tem, samo izvajate plačilni promet. Da naj oni pač izvajajo tisto, za kar so plačani, za temi stvarmi se bo pa že ukvarjala banka. To so bile vsekakor popolnoma nenormalne pozicije, ki jih nobena banka ne bi smela zavzeti. Da ne govorimo o temu, da nekaj transakcij seveda se v ZDA končalo z sodnim pregonom. In spet so se začeli vklapljati vzporedni mehanizmi. Primer je kmalu prišel na policijo, kjer pa je ena oseba v zgolj 6 dneh preučila 20.000 prejemnikov in ekspresno ugotovila, da so bile vse transakcije legitimne, četudi so prebijale embargo. Toda težav je bilo na policiji še več. Med dokumentacijo smo ugotovili, da ob prvem obvestilu je Sova poslala predsedniku vlade posebno obvestilo o tem, ker ga je natanko seznanila, da je dobila obvestila tudi strani drugih obveščevalnih služb, da se nekaj nenavadnega in sumljivega dogaja v naši največji državni banki. Hkrati so v tistem trenutku tudi pač predstojniki oddelka za pregon teh težke mednarodne kriminalitete začeli izvajati neke aktivnosti, potem pa iz meni neznanih razlogov, iz nam neznanih razlogov, v nekem trenutku se je vse ustavilo, posel je tekel naprej, kot da se nič ni dogodilo. In dejansko 2 leti smo spremljali enormne količine prelivanja denarja sumljivega izvora na račune sumljivega izvora. Zdaj, Farrokh se zagotovo ne bi zgodil, če bi kdorkoli resno raziskal vse te mahinacije, odliva denarja pred osamosvojitvijo, vseh teh mahinacij z dolgovi. Zato je sploh prišlo do tega, da se v času trojnih mednarodnih sankcij sploh razmišlja o tem, da se bo pralo denar za iranski režim. In imeli so prav. Nič se jim ni zgodilo. Tik pred nastopom druge vlade gospoda Janeza Janše, torej v letu 2012, je policija preiskavo tega suma kaznivega dejanja uvrstila iz dosjeja aktivnih poslov v dosje latentnih poslov, ki ob primopredaji novi vodstveni strukturi ni v primopredajnem zapisniku. Torej, je nekje sicer ne še uničen, ampak odložen na strani in ga nihče zagotovo ne upogleda. Ko se je vendarle začela preiskava, je Iranec nemoteno odpiral račune na NLB in posloval naprej. Policija pa je hibernirala po pisarnah. Niso odšli na NLB in pobrali izjav. Vrh policije pa obvestil Sove o tem, kako zelo sumljive in potencialno nevarne so iranske transakcije, kar ni in ni posredoval ministrici za notranje zadeve. Paradoksalno pa je, da je posebna skupina, sestavljena iz tožilstva in NPU, leta 2019 ugotovila, da so bile iranske transakcije povsem običajne. Kljub ugotovitvam 2 preiskovalnih komisij, Banke Slovenije in Centra notranjih revizij NLB, ter kljub ponarejeni poslovni dokumentaciji in nakazovanju sredstev podjetjem, ki so izigravala embargo, in navkljub 2 razkritima primeroma, ki sta v ZDA epilog dobila na sodišču. Jaz enostavno ne sprejmem nekih dejstev in mislim, da so zadeve čisto izven razuma. Če nekdo reče, da je nekaj povsem normalno, če so 100.000 ali pa milijonske transakcije opremljene z namenom Superman pa Ana Karenina. Jaz lahko rečem, da recimo leta 2012, ko smo imeli tisto krizno vlado, ni bilo nikogar. Ne na Sovi, ne na Uradu za preprečevanje pranja denarja, ne na Ministrstvu za finance, ne na Banki Slovenije, ki bi kakorkoli kaj rekel o tem. Pa je bila druga oblast formalno, razumete, ta zarota molka, ta trdnost omrežja je bila 100%. Slučajno smo prišli do tega v času Logarjeve preiskovalne komisije po 10 letih.
In še danes, ko je vse razkrito, ko je bilo poročilo soglasno sprejeto v državnem zboru, nihče se ni upal glasovati proti, tako ter niso bili dokazi, nobene obtožnice, nobene sodbe, ne, verjetno provizije od teh opranih skor 2 milijard dolarjev denarja še vedno krožil. Ja, ravno naša preiskovalna komisija je pač omogočila, da smo se končno enkrat začeli s tem ukvarjati, da je tudi potem ministrica za notranje zadeve v vladi gospoda Cerarja opravila notranji nadzor in ugotovila vse nepravilnosti, ki so se ukvarjale z vodenjem tega postopka znotraj ministrstva za notranje zadeve oziroma znotraj policije. In da smo v bistvu dejansko lahko zelo natančno narisali schemo tega domnevnega pranja denarja, ki se je izvajala preko naše največje banke. Toda iranski posel, pri katerem so vse slovenske institucije izključile vsa varovala in se zdi, kot da bi v celoti potekal po posebnih usporednih pravilih, ni bil prvi preboj embarga, ki ga je slovenski bančni sistem izpeljal za Irance. Leta 1979 je iranska revolucija prinesla nacionalizacijo zahodnih podjetij v Iranu. Temu je sledil odgovor zahodnih držav, ki so blokirala iranska bančna sredstva. Rešitev za Homeinijev režim je prišla z nepričakovanega konca. Predstavniki iranskega režima so se v Bejrutu sestali s predstavniki Ljubljanske banke in ti so jim omogočili, da so lahko preko njihovih švicarskih računov prebili embargo. Iranska zgodba v NLB je torej le ponovitev vaje iz usporednega mehanizma.